Podjetje Helios je eden od sinonimov za tradicijo, razvoj in inovativnost slovenskega gospodarstva. Ker se zavedajo odgovornosti do družbe in okolja, so leto zagnali prav poseben projekt Skupaj obnovimo otroško igrišče. Zakaj ta projekt v letošnjem letu praznuje tako podjetje, kot tudi naša blagovna znamka Tesarol 100. obletnico? Zato smo se odločili, da dejansko naredimo nekaj, s čemer bi skupaj z lokalnim pa tudi širšim okoljem praznovali dejansko to častitljivo obletnico 100. let. Vseslovenska kampanja se je pričela pomladi, v njej pa je sodelovalo 9 občin, v katerih so javna otroška igrišča bila potrebna prenove. V igri so bili Črnomelj, Krško, Murska Sobota, Radovljica, Ravne na Koroškem, Sežana, Slovenska Bistrica, Trbovlje in Vrhnika. Katera občina pa je odnesla zmago? Občani in občanke občine Vrhnika so bili najuspešnejši v tem glasovanju, tako da so na koncu izbrali največje število glasov. Seveda, takšni projekti so dobrodošli. Kot prvo prinese to, da se igrišče, ki je izredno uporabno, živo, da se ga po določenih letih obnovi, ker je bil že v določenih delih dotrajan. In ravno ta akcija je nekako prišla ravno pravi čas, da, ko bi rekel, tudi občinski proračun prihrani nekaj sredstev in pa da podjetje Helios, ki nekako skrbi za zaščito, ko bi rekel, materialov, obnovi to naše igrišče. Poleg tega je akcija Vrhničane povezala in jim pokazala, da se ob zanašanju na lastne sile da veliko storiti, pri tem pa ni treba zmeraj čakati na občino, ki je sicer otrokom prijazna. Vemo, koliko je pomembno, da imajo naši najmlajši otroci, odraščajoči, možnost se zadrževati na varnih, prijetnih območjih, da, ko bi rekel, krepijo vrstniške odnose, da se rekreirajo, da, ko bi rekel, preživljajo kvaliteten prosti čas. Zaradi tega tudi občina izdatno vlaga v to infrastrukturo, izdatno financira programe, tako kulturne, športne, mladinske, da dejansko lahko vsak posameznik najde neko dejavnost, ki je njemu pisana na kožo. Obenem pa ne bodo imeli izgovora, da bi še naprej sedeli za raznimi ekrani. Obnova igrišč se je simbolno pričela v Domžalah, kjer se je leta 1924 začela Heliosova zgodba. Gre za eno iniciativ, ki jih dejansko imamo kot podjetje, da vračamo tudi oziroma da sodelujemo skupaj z lokalno skupnostjo, da skupaj razvijemo to lokalno okolje. Za obnovo igrišča Palčke pri osnovni šoli Ivana Cankarja je rokave zavihala ekipa zaposlenih v podjetju Helios. Projekt za nas je v bistvu predstavlja eno skupno, eno celoto, kako se lahko povežemo ne samo znotraj našega podjetja, z našimi sodelavci, s katerimi sicer mogoče nimamo toliko priložnosti sodelovati na dnevni ravni, ampak tudi, da se povežemo z občinami, z zunanjim svetom, če lahko tako rečem. Predvsem pa mogoče tretja stvar, da tudi lahko pokažemo občinam, da se lahko povežejo skupaj in skupaj stopijo nasproti istemu cilju. Podjetje nam je dalo možnost, da izbiramo oziroma glasujemo katero za več otroških igrišč. Tisto, ki je dobilo največ točk, tisto je sedaj v naših rokah. Ta ga bomo prebarvali, obnovili, da bo zgledal lep, da se bo zlil za naravo. Obnova igrišča, kjer se poleg otrok zbirajo tudi njihove družine, je potekala 2 dni. Kot vidimo, tu je dejansko večji del tega igrišča je dejansko zgrajen iz lesa. Se pravi, da je treba najprej pripraviti površino, to običajno gre za brušenje, čiščenje površine, skladi, da se površina ustrezno dejansko očisti, pripravi, da se potem, kot vidite tule zajde za nami, lahko nanaša premaz, odvisno od stanja površine, lahko za enega ali več slojev potem premaza, na katerega se dejansko to nanaša. Ekipi sta pomagala tudi demonstratorja, ki sta pokazala, kako se barva pravilno nanaša na igrala. S podobnimi projekti bodo v Heliosu še nadaljevali, na Vrhniki pa bodo letos poleti ponudili številne dejavnosti za otroke, kakor tudi raznolik kulturni program s prireditvami, koncerti, stand-upi in ustvarjalnimi delavnicami.